nekateri mi se že poznamo, drugi mi se danes prvič vidimo. Moje ime je torej Vanesa Matajc, predavam primerjalno književnost, literarno teorijo in seveda je lahko za koga, ki ne ve, kaj je književnost, se pravi, ne za vas, ki ste v tej predavalnici, ampak recimo za koga, ki je na akademiji, kot je preomenil kolega Jesenšek, v družboslovni sekciji akademije glasoval za odprt slovenščino v visokem šolstvu. Za nekoga je lahko hudo, težko, škorišljivo vprašanje, kako lahko poučevanje primerjalne književnosti, svetovne književnosti zagovarja slovenščino kot poučevalni jezik, intenzivno prevajanje neslovenskih literarnih besedil v slovenščino vsaj. Ampak moj prispevek oziroma moje tukajšnje govorjenje se bo osredinilo natančno na to. Se pravi, kako zagotoviti argumente za slovenščino, celo za prevodno slovenščino pri poučevanju književnosti že v srednjih šolah in gimnazijah, pa seveda potem v visokem šolstvu. Kako je to potrebno in zakaj je to potrebno? Pravzaprav z tistih vidikov, ki konec koncev lahko celo nasprotujejo temu, kar je nam domače, se pravi kriteriju narodne identitete, nacionalne identitete. Se pravi, kako je mogoče argumentirati slovenščino, slovenski jezik, slovensko kulturo, tudi z vidika, tako drznih teorij, kot so nekatere v postkolonialni teoriji, ali pa, ko razmišljamo o kulturni zgodovini, z vidika čez narodnosti ali tako imenovane transnacionalnosti, kar je eden od konceptov, ki ga uveljavlja tudi sodobna mednarodna literarna veda. Drznem si reči, da še posebej intenzivno evropska literarna primerjalna veda. Ne vsa, ampak poskušala bom dokazati, da je ta koncept če dalje pomembnejši, da se le da če dalje bolj uporabljati. Navezala se bom na to, kar je rekel kolega Marko Jesenšek, namreč tuj jezik ni samo angliščina. Tuj jezik ni samo angliščina, čeprav smola potaka primer, ki si ga povedal, ki si ga omenil, se pravi, kako naj se o besedilih, ki meni ogromno pomenijo, o literarnih besedilih, pogovarjam s kolegom, ki prihaja iz Pekinga. Skoraj zanesljivo bo skupni jezik, v tem primeru angliščina. Ampak ali bova res lahko v celoti dojela umetniško moč, recimo jaz, kitajskega literarnega besedila, kitajski kolega moč, Prešernovega krsta pri Savici, umetniško moč, samo preko posrednika angliščine. S tem problemom se mislim danes malce ukvarjati. In seveda zato, da zagovarjam prevodno slovenščino iz različnih jezikov, iz mnogih nacionalnih jezikov, pa tudi, če pustimo kriterij nacionalnosti malo tudi ob strani, iz različnih literarnih kultur, ki pač nastajajo v tem ali onem jeziku. Vajeni smo seveda jezike povezovati z nacionalno identiteto. To ni nujno, to ni izključna možnost, kako dojemati jezik, to najbrž vsi vemo. V Evropi pa je to še vedno običajen koncept,
in sploh ne tako zanimljiv, niti ne z vidika postkolonialnih teorij, nekaterih, ki, kot sem omenila, precej ostro nasprotujejo nacionalističnim ekskluzivizmom. Seveda imajo pa zato svoj tehten razlog. Če dovolite, bom naredila nekaj, kar je videti kot paradoks. Naokrog bi vam poslala, če dovolite, da malo pogledate, polistate en kup knjig o književnosti, ki je tako rekoč naša sosednja književnost, no, nekoliko oddaljen sosed, to je estonska književnost, in v širšem kontekstu baltiške književnosti, da vidite, kako se recimo estonska primorialna literarna veda trudi v Evropi in po svetu razširiti zavest o svoji navzočnosti na svetovnem zemljevidu oziroma evropskem zemljevidu, političnem seveda, predvsem pa kulturno in literarno zemljevidu. Zraven je pa še ena knjiga, ki pa se nanaša na latvijsko literarno zgodovino. Samo v informacijo. Vse te knjige so v angleščini, oziroma nekatere so dvojezične, estonsko-angleške, latvijsko-angleške, kar je seveda tako rekoč eden od pogojev, da sem sama, ki ne znam ne latvijsko, ne estonsko, približno, samo približno dojela moč umetniških besedil, ki so nastala v estonskem jeziku, v estonski kulturi, ki se nanašajo na estonsko literarno tradicijo. Ves čas primorjalna situacija s slovenskimi okoliščinami, ves čas zelo ogroženo od najprej germanskih in nato ruskih kulturnih vplivov. No, tega le nisem najlepše povedala, ampak hočem reči, situacija je precej primerljiva s slovensko, zgodovinsko, kulturno-zgodovinsko situacijo v preteklosti. In tudi to je eden od razlogov, da se recimo estonska književnost tako sklicuje na svojo avtonomnost in na moč umetniške uporabe svojega jezika. Po mojem mnenju upravičen. Zdaj bom prišla na par stvari, ki sem jih prej omenila, se pravi postkolonialni vidik in čeznarodni vidik, transnacionalni vidik, v slovenski primorjalni literarni vedi in v zelo, zelo dobri slovenistični prizadevnosti za to, da bi slovenski dijaki in dijakinje kar najbolje spoznavali tako slovensko kot svetovno književnost. Jasno je, da sta v soodvisnosti. Ne moremo govoriti o slovenski književnosti, če zato nimamo konteksta, opore, reference v književnosti, ki jo pač imenujemo svetovno. O tem, kaj je svetovna književnost in predvsem, kdo jo določa, kdo določa, kaj to sploh je, o tem so od 70-ih let tekle intenzivne diskusije, kajti mnogi odlični postkolonialni teoretiki in teoretičarke so se resno upirali temu, da bi svetovno književnost dojemali tako, kot nam jo poskuša predstaviti zahodni kanon, zahodni literarni kanon. Dejstvo pač je, da je sama zamisel svetovne književnosti
in posredno tudi primerjalne književnosti, potem nastala v zahodnem kontekstu, v zahodni mentaliteti. In da to, kako zahodna zmiselnost vidi književnost, ni edini možni način, kako lahko dojemamo književnost. In zaradi tega se je kar nekaj postkolonialnih teoretičark uprlo temu, da bi slepo sledili zahodnemu izboru, kaj je to književnost. In so seveda imeli prav, kajti danes smo vendarle že tako daleč, zahvaljujoč tudi zelo, zelo dobri, zelo, zelo močni slovenski prevajalski dejavnosti, izobraženemu prevajalstvu, poučenemu, ozaveščenemu prevajalstvu, iz sodobnih književnosti z različnih koncev planeta. Tistih književnosti, ki še pred recimo 40 leti niso imeli nobene zveze z izražanjem nacionalne identitete, sčasoma pa so tudi v postkolonialnih zavestih prišle do točke, ko morajo poudarjati tudi to. In to ni več recimo takšna zavest nacionalne identitete, ki bi izključevalno delovala do drugih književnosti, do drugih kulturno-zgodovinskih prostorov, do njihovih samodojemanj, kako se nekje drugje dojema književno besedilo, kaj je tam književnost. To so zdaj odprte raznolike možnosti. In ravno te kulturno-zgodovinske kontekste seveda upošteva izobražena, ozaveščena prevajalska dejavnost. S tem, ko predstavlja to, kar nam je daleč in morda ne samo jezikovno, ampak tudi kulturno-zgodovinsko nerazumljivo, da nam predstavlja v ohranjanju drugosti, hkrati pa tako, da nam do neke prelitne mere to drugost tudi udomačuje, zmerno približa. Tako da drugo literarno besedilo, konec koncev v našem primeru tudi estonsko ali latvijsko, kaj pa vemo o teh kulturno-zgodovinskih okoliščinah, koliko mislimo. In književnost lahko tu dejansko zelo približa to, kar nam je oddaljeno in drugo, da nam postane znano in domače. Po moje je to tudi tisti edini temen, na katerem se lahko vzpostavlja evropska skupnost kot politična enota, ampak zaradi preteklosti, zaradi posebnosti v zgodovinah svojih narodnih skupnosti ali etničnih skupnosti, je ta kulturno-zgodovinski stik neizogiben temelj in brez tega po moje pade tudi ekonomska politika, dolgoročna seveda. To samo mimo grede, ker kot boste videli v prispevku, ki sem ga poslala za zbornik, v bistvu poskušam povedati in utemeljiti, da se ta kulturno-zgodovinska vloga slovenske književnosti ali estonske književnosti ali latvijske književnosti ali islandske ali v sodobnosti tudi katalonske književnosti, da se pravzaprav lahko še vedno razume v svoji kulturno-politični funkciji, kot se je mogoč v tem čeznarodnem transnacionalnem modelu kulturnega naroda, Lersen ga je povezal s tako imenovanim separatističnim nacionalizmom in je značilen za en velik del evropskih kulturnih skupnosti. Je bil značilen za en velik del evropskih kulturnih skupnosti. Skratka, ta prešernovska struktura, o kateri so razpravljali slovenski literarni zgodovinarji, Pirjevec in potem sociologi do današnjih dni, ni samo slovenska, je dejansko vse evropska.
In na to opozarja recimo tudi naslov knjige kolega Marka Ljubana, Prešernovska struktura in svetovni literarni sistem, v katerem zelo lepo argumentira, zelo natančno argumentira, kako ta prešernovska struktura, ta bistvo kulturno-politična vloga ali naloga literature, književnosti, ni samo slovenska zadeva, ampak se razširja čez mnoge prostore Evrope. In tudi danes lahko tako deluje. Namreč zakaj? Zato, ker ravno s tem utemeljujemo svojega jezika, s katerim in v katerem lahko razumemo tudi druge jezike, druge književnosti, kulturne zgodovine drugih v njihovih posebnostih in hkrati bližjimi znaki. Pri tem pa ima ključno vlogo književnost. Po mojem trdnem prepričanju ima ključno vlogo književnost. Zakaj? Čisto preprosto. Recimo, Estoniji lahko berem v časopisu, kot v obliki aktualnega političnega poročila. O Estoniji lahko berem v turističnem urniku, v obliki predstavitve z nakratko zgodovina, kultura, umetnost. O Estoniji lahko berem v novinarski reportaži, krasno, vse to, ampak to bo nizanje podatkov. Celo reportaža veliko krat temelji na nizanju podatkov. Podatki pa pač ne bodo delovali na moje dojemanje tako, da bi si lahko recimo estonsko zgodovino v njenih posameznih dogajanjih lahko živo predstavljala. To mi lahko omogoči literarno besedilo. Ker je književnost tako imenovan mimetični diskurs. Se pravi, je po Johansenu diskurs oziroma govor, govorica, ki se nanaša na vse druge govorice, ki krožijo v neki skupnosti oziroma okrog nje, jih premišljuje in predstavlja, premišljuje, na novo preuprašuje prepričanja notne vrednote neke skupnosti in te skupnosti s tem drži na nek način ogledalo, omogoča ji samo dojemanje, omogoča ji samo refleksijo. Ravno tako pa seveda tudi drugim skupnostim, ki gledajo to skupnost, ki se takole izraža v literarnem jeziku, v literarnem diskurzu. Če smo čisto natančni, se pravi z nanašanjem na vse tisto, kar sicer kroži v neki družbi. In ravno v tem, to je recimo etično spoznavna razsežnost književnosti, delovala pa bo z vso silo ravno s tem, ker seveda ravno prav pušča literarni govor toliko praznih, toliko nedoločnih mest v svojem izrekanju nečesa, nekega prostora, nekega doživljanja, da jih moramo deloma zapolniti s svojim lastnim predstavljanjem, s svojo lastno izkušnjo. Skratka, en delček sebe investiramo v tuje literarno besedilo in s tem postane deloma tudi naše. In s tem si lahko tudi samo bistveno bolj predstavljam recimo neko situacijo, iz katere govori estonski pesnik in postane tudi moja lastna situacija. V tem sama vidim umetniško moč književnosti in ravno zato, da ne bi bili ekskluzivistični, da se ne bi osredinili izključno na vrhunske zahodne literarne umetnine, zagovarjam seveda v mejah možnega, v mejah obvladljivega, da bi v slovenska gimnazijska berila prišlo več
literarnih besedil tudi iz nezahodnega literarnega kanona. Se pravi, iz posameznih v Evropi glavno nacionalnih literarnih kanonov, ravno zato, ker mi tako ustvarjajo govorice, mi približajo govorice prostorov, ki so v moji soseščini, ki so moji bližnji drugi, pa o njih drugače ne bi vedela nič oziroma si jih ne bi znala sploh predstavljati. Problem pri tem je, da kljub vsem prizadevanjem, po mojem še vedno nimamo recimo prevajalca ali prevajalke iz estonščine. Na srečo je latvijski in litovski. Odlično. No, potem imam tukaj en dober predlog, ko ste videli. okrepiti prevodno prevajalsko dejavnost tudi za množično distribucijo v gimnazijskih drugih, zato da bi kaj izvedeli o svojih bližnjih drugih. Problem pri tem je, da je trenutno v glavnem posrednik angleščina. In kot sem prej omenila, sama sem se znašla v enaki situaciji, kot si jo omenil, Marko, ko sva s kolegom Jurijem Talbotom drug drugemu govorila, kako mogočni umetnini sta recimo Krst pri Savici in Sonetje nesreče, pa poezija njihovega estonskega časika Juhana Viva, sva si morala te informacije izmenjati v angleščini in seveda sva se tudi krepko šalila na račun obeh, ker sva si ta pesniška besedila morala izmenjati v angleških prevodih. Ampak stvar je o tem, da bi lahko zares dojela, kaj mi govori pesem Juhana Viva, znamenita pesem Rune Helbeke, Trojcena snežinka, sem si jo na podlagi umetniškega literarnega prevoda, ki ga je naredil kolega Talbot, iz estonščine v angleščino pesem samo poskušala prevesti v slovenščino ob neštetih pogovorih s kolegom Jurijem, poznavalcem, prevajalcem. Tako da mi je lahko govorila, zares govorila, za vso silo govorila v mojem lastnem jeziku. Teh različic svojih prevodov tule nikakor ne mislim brati, ampak prebrala bom to pesem samo še do tole minuto, prosim, najprej v estonščini in potem še paš v angleščini, kaj mi pa drugega preostane, ker sem prevajalka in ne bom tvegala se svojimi prevodi. Lume Helbeke. Lume Helbeke. Tasa. Tasa. Juglet. Atlante. Tasa. Tasa. Nadu. Ibiksta. Tasa. Tasa. Moklet Kulecka. Tasa. Tasa. Nitsne. Fusuk. Rim. Tasa. Tasa. Rako. Cicin. Tasa. Zelo je ritmična, zelo zvočno strukturirana. Poslite, zelo ste znižali zdaj registr celoti, ko berete. Jaz verjamem, da je to občuteno, ampak verjetno se več ne sliši. A ja? Aha. No ja, bom pa pač poskušala vsaj v reči, če više, ne, če gre, ne. Aha. A small flake of snow. A small flake of snow, silence, silence, drifts past the window, silence, silence, as if it were waiting, silence, silence, as if contemplating, silence, silence, my heart, why be so, silence, silence, peace waits for you, silence, silence. V estonskem izvirniku ritem in zvok dejansko prikažeta mehko padanje snežinke na trdo zaledenelo pokrajino. In vmes nekje je ta človeška duša.
za oknom, ko gleda to snežinko, ki pada, ta kosmič snega, ki pada in izginja. Iz tišine v tišino. To je zelo eksistencialna situacija. In da jo lahko dojamem, si jo moram, kljub temu, da imam tukaj pač kolikor mogoče umetniški prevod v angleščini, preprosto prevesti v svoj lastni jezik. Da mi bo govorila za enako silo, kot recimo estonskemu kolegu govori v estonščini. In zato je moje srčno upanje, da bodo odlično sestavljena slovenska pravila, ki res odlično predstavljajo slovensko in svetovno književnost v tej njuni, kako ne rečem, soodvisnosti interakciji, da bodo enako kot do zahodnega literarnega kanona pozorna tudi do, oziroma na, tiste književnosti, ki v tem zahodnem literarnem kanonu manj pridejo do glasu, so pa seveda na svoj način bistveno prispevale k literarnemu razvoju evropske književnosti, s tem tudi svetovne, predvsem pa nam govorijo o skupnostih, iz katerih nastajajo, to pa so naši daljno bližnji drugi. Hvala lepa. O procesu rodnem statusu ne, jezika, estonščine, gre pa še za eno drugo stvar, ki je tukaj se zdaj odprla, pa dejo malo razmišljati, med tem vabim naslednjo referendumko, da se pripravi torej, različice Hamletov, no, ampak nekaj bi opozoril, na kar nas zdaj upozarjajo že filozofi, kolegi in sociologi. Eno je jezik samo kot sredstvo, drugo je pa jezik dejansko kot način mišljenja, razmišljanja in kot način obstajanja našega. Ne? To sta dve skrajni, zelo grobo rečeni stvari, ki jih seveda prevajalec še kako občuti. Torej, jezik zgolj kot sredstvo ali pa jezik čisto nekaj drugega. Ne? Torej, jezik kot bivanje, kot način mišljenja in vse ostalo. To se pravi, meni je bilo zelo všečno, pa vam tudi verjetno razmišljanje na zadnje, tudi ni bil posebej izpostavljen, ki ni bilo časa, našega sociologa, Močnika Rastnika. No, zdaj pa, bomo na koncu pokomentirali, ne? Vse tri referate, če dovolite, tako da izvolite. Pozdravljeni, moje ime je Marija Zlatner, bom prihajam sodelka za prevajalstvo, kar je na desno. Kjer učim prevajanje iz angleščine v slovenščino in književno prevajanje iz angleščine v slovenščino. Potem pa, zato da vstop to centralnost malo dobro vezim, pa še prevajanje v slovenščino. Govorila bom v bistvu nečem, kar je čist na nasprotnem polu od estonske književnosti, to je Hamlet. Nekako v centru, od centra, od književnega kanona. Ja? Hamlet ima tudi v slovenski kulturi posebno mesto, ne le zaradi svojega izjemnega mesta znotraj svetovne književnosti in zaradi izjemne popularnosti, ki jo doživljal na slovenskem vse od prve premiere, leta 1899, pa tudi ne zaradi posebnega pomena, ki so mu ga slovenski ustvarjalci dajali s tem, ko so ga uprizarjali ob prelomnicah v slovenski zgodovini, recimo pred začetkom kulturnega malka, pred osamosvojitvijo in tako naprej, res so na takih zgodovinskih točkah. Ampak tudi zaradi dejstva, da je bil preveden zdaj kar šestkrat, kar je zelo nenavadno za slovensko kulturo. Ni pa to nenavadno za druge kulture, recimo, ne vem, Poljaki imajo sedem snov, ker jaz ne noči, Francozi imajo čez 20 Hamlet in tako naprej. Ampak v Sloveniji, znotraj slovenskega sistema, je pa to nenavadno. Zdaj, Slovenci so Shakespeare začeli spoznavati o prelomu 18. stoletja, takrat so tudi vidne literarne osebnosti in Slovenci začeli pisati o njem. In takrat je imel tudi prevod, književni prevod je na tako zanimiv položaj, da je bil enakovreden na lastnem ustvarjanju. Ta položaj se je potem v 19. stoletju spremenil in vidni slovenski književniki niso podpirali prevajanja književnosti. Tukaj je ta lenovski kolicitatus, ki poznate, pa tudi Strita, recimo, ni bil nadušen, je rekel,
to raj ne, če pa že moraš prebati dramatiko, pa še eksplorat. Mora biti dobro, drugače ima smisla. Zakaj to govorim? Zato, ker posledica tega, da so s prvimi prevodi Shakespearea se niso ukvarjali naši vodilni književniki, ki so od katerih jih je verjetno več znala angleščina, kot si predstavljamo. Jaz sem nekaj presrečena, koliko jih je znala angleščina. Ampak so se Shakespearom ukvarjali v bistvu študenti, dijaki, kadar pa mladinska subkultura, da tista angleščina takrat. Zato, ker moram upozoriti, da angleščina v 19. stoletju na slovenski nikakor ni imela statusa cenzuralnega jezika. In tudi Shakespeare ni imel statusa Shakespearea danes, ampak imel status kot domani moči Gibson danes. To se pravi, bil centralni avtor, ampak kultura skala pa ni tudi ne. Hamlet je bil prvič objavljen, so bili odlomki objavljeni v Zori, leta 1874, prevajali s takratni obrazov Tim Schauperl. In o tem prevodu bomo še nekaj slišali podnaje. Naslednji je bil Ivan Cankar. Zelo dolgo je veljalo, da je bil Cankar prvi prevajalec vse do objave njegovih pisem, iz katerih je postalo jasno, da ni prevajal tega Hameta, ampak je samo popravil, pa moderniziral. Preprosto je v pismih napisal, nikoli ni napisal prevajam Hameta, ampak je napisal, je pri meni, delam Hameta, popravljam Hameta in tako naprej. Pa tudi honorar je bil veliko nižji, kot bi bil za prevod. Tako so potem začeli sklepati, da verjetno ni on edini prevajalec in potem so primerjali Cankarjev prevod s tem objavljenim odlomki Schauperlovega prevoda, ki ga bom že pokazala, ker naj so na podlagi tega se potem odlomili, da je to skupna dela. To je bilo pa tudi zadnjič, da so Hamleta imeli v rokah začetniki. Tako Schauperl kot Cankar leta 1899 sta bila začetnika, ko so se ukvarjala s Hamletom. Oton Župančič je bil pa potem, z njim se je pa začelo to prevajanje Hamleta, z njim bolj izkušen z prevajalcev in vidnih slovenskih literarnih posledov. Tako je drugi prevod je bil Župančičev, ta je potem ostal edini prevod zelo dolgo do 90-ih let. Ko sta išla dva prevoda, enega je ustvaril Janko Modar in ta je v bistvu ostal skoraj brez odziva v slovenski kulturi, te drugega pa potem tri leta poznaje Milan Jeslih za predstavo v Rami v Ljubljani in tako potem tudi šel v knjižni veliki. V začetku tega tretjega tisočletja je za mladinsko gledališče Andrej Rozman napravil še en prevod, ki je zelo skrajšan. Potem v nadaljevanju bo včasih bo navedeno, včasih pa ne bo, ampak preprosto zato, ker je veliko ni prevedeno. Potem v leta 2013 je pa nov prevod za ljubljansko dramo spet napravil Srečko Fischer, spet za dramo, ki že bolj čas naroča prevode Hamleta. In potem lani je nastal še strip na podlagi Fischerevega prevoda, ki ga je pa naredil Andrej Potrč. Če se vrnemo k temu prvemu prevodu, vidimo, kako podobna ste se. Vidimo, da resnično gre za modernizacijo prevoda, ki je bil takrat nastavljen recimo v 60-ih letih, se je kar šel prvem isto dobi, ki so delali v prizorje leta 1899, tako meni zelo je potekal 30 let, je bil že zastarel tis čas. Tako da nekaj je bilo modernizacije, nekaj je bilo slogovnih izboljšav, nekaj je bilo včasih tudi ne izboljšal in tako naprej, ampak zbistvo je za isti prevod. Kar je zanimivo, je, da Župančič na nekaterih mestih Cankarjev prevod uporablja na enak način. V nekaterih mestih je Župančičev prevod popolnoma enak Cankarjev, spet se bomo modernizirati. Ker spet kaže na to, kako je drugače, što je v začetku 20. stoletja pojmoval intelektualno lastnino, izvirno stvarjanje pa tako naprej kot zdaj. Preprosto takrat so bili bolj po načelu, če ni pokvarjen, ne popravljen. Zdaj so potem prevzelo to nazivljeno. Zdaj, če se lotimo samih besedil, moramo najprej nekaj povedati o izhodiščnem besedilu. Hamlet je zelo staro besedilo, je v bistvu dobrih 20 let, niti ne 20 let, mlajše od Hamleta je bil.
že tako staro, mogoče se tega ne zavedamo redno. Poleg tega dodaten zaplet pomeni dejstvo, da ne obstaja en dokončen Hamlet. Vse sodobne izdaje Hamleta temeljijo na prvotnih izdajah, ki jih je pa več in obstaja ena sama izdaja. Obstaja različne kvartne izdaje, različne folijske izdaje, ki se nekoliko razlikuje, ena so krajše, ena so daljše, nekje, ki jim manjka, nekje, ki je čuden in tako naprej. Nekje se opiše, ne vem, se spreminjajo imena oseb, zato ker je tisti, ki je pisal določeno izdajo, ne pisal ime igralce na mesti ime, recimo, Pretty John, da se ljubila nekaj tako. Tako da, že te izhodišnje izdaje so nekoliko pomenijo določen izdiv tudi v izhodišnji kulturi, v angleški kulturi. In kot rečeno, moderne izdaje temeljijo na folijskih ali pa na kvartnih ali pa na kombinaciji obojih, odvisno od preferenc vsakokratnega urednika. Z enim urednikom sem se vedno spoleti pogovarjala in mi je razložil, da te potem diskusije na tem različnimi uredniki lahko postane tudi zelo strastne. Mogoče bi še se samo z vsakim posebej pogovarjate. Za Šaupelja, Cankarja in Župančiča ne vemo, kaj so uporabljali. Jezik, Moder in Fischer so napisali, kaj so uporabljali in glede na besedilno analizo, ki sem jo upravila, mogoče lahko zdaj sklepamo, kaj so uporabljali Župančič pa Cankar, zato ker so nekatere Fischerjeve rešitve zelo podobne in mogoče to je bila potem oksurska izdaja Hameta. Iz tega dejstva, da so imeli ljudje različne izhodične besedila, ko so prevali, izhaja večino filmskih sprememb v besedilih in prevodih. To se pravi, velika večina stvari, ki so drugačne, tako res vsebinsko drugačne, so je posledično dejstvo, da so ljudje prevali preprosto različne besedila, ne istega. Je pa potem še nekaj vsebinskih sprememb, ki pa niso tega odvisne, ali so da pač odvisne od prevodnih odločitev, prevodnih strategij posameznih prevajalcev. Tukaj imam za vas nekaj primerov. Recimo prvi primer je Time is out of joint. Imate potem čas je prišel iz tega svet in sfera, čas je slučajal, čas je sklepa, svet se maje pa tle tudi svet. Recimo v tem primeru gre za to, da v zapetinski angliščini time lahko pomeni čas za svet. Eni so se odločili za čas, drugi so se odločili za svet. Recimo jesih se odločil za čas, se spomnim, da takrat je to bilo v kritikah zelo poudarjeno, ko so ljudje prepoznali citat, pa jim je čuden zvenel, pa so potem tega so veliko navajali v kritikah, pa biti ali ne biti, so tudi zelo veliko navajali v kritikah. Jih je nekaj zmotil in je potem Fischer šel nazaj na svet. Pa rozno tudi. Včasih se tudi kakšna pomen besede popolnoma spremeni, niti ni dvoumno, tako kot tukaj. Zdaj, če prevajalč to ve, potem ujame to spremenbo, drugače pa ne. Tudi takih primerov je prihajal sem, da tukaj nimam naveden. Včasih pride do vsebinskih sprememb zaradi slovničnih razlogov, o tem bomo govorili malo poznaj, včasih pride tudi zaradi ideoloških razlogov, pa to ni rečen, da gre zavestno. Recimo tale zadnji primer, May comrades go together. To je tam čisto prvem dejanju, ki poskušajo Hamleta spustiti naprej in ostali starežari reče, ne gremo skupaj. Ta ne je zelo pomemben, zato ker je v bistvu in na Hamletovem dvoru in v elizabetinski dobi je vladala zelo stroga hierarhija, ki je vključevala med drugim tudi to, da gre lahko kdo skozi vrata in kako se može drugi obnašati takrat, kad gre ta človek skozi vrata. In kar se tukaj zgodi v originalu, je v bistvu, da Hamlet to hierarhijo spodkopava. Zdaj, kaj se je zgodilo v slovenskih prevodih, predvsem, kar se ni zgodilo nač, spustil. Trije so potem napisali, no, gremo. Fischer se odločil, pa se pridite, gremo. Tako da v bistvu nobeden od njih ni povsem ohranil te razpodkopavanja. Hierarhija v bistvu še najmanj Fischer, ker je spremenil to vabilo, gremo skupaj, ne. Je spremenil ukaz. Pridite, gremo. V
Bogita, v bistvu je ukrepil v hierarhijo, ne da bi jo spopal. Še en tak primer je isto naj, ki je lahko radice reče heavenly directed, ko potrebno eden, da mislim, da eden iz stražarjev reče naj bomo krvi. In tudi to je v različnih prevodih različno rešeno, naj se tudi zgodi tisto izzivanje Božje prihodnosti v bistvu. Tako da medmeti so pa zelo veliko krat izpadali, pa te razne polstavke, pa nikajnice, pa muzika, pa tako naprej so veliko krat izpadali, pa čez metričnih razlogov, ker so nekaj več zlogo. Ampak tudi vse te mojih besedice imajo v izpodlični besedilo. Slavničnih sprememb je bilo silno malo v vseh prevodih. Najbolj zanimiva stvar pri tem je, da so se v veliki večini pojavljali na istih mestih, kar nakazuje, da je pač šlo za neizogibne slavnične spremembe. Takšna je ta prva, kjer so pač samostalnike spremenili v glagole. Vsi. Dim Fischer se boče za neke čudne nedoločnike. Da se zniža register, je malo bolj pogovor, ampak vsi drugi se šli pa na osebne glagolske spremembe. Drugi primer je tudi v bistvu problem v oblikoslovni in tukaj gre za spol. V angleščini je my lady warm, v angleščini to ni problematično, ker je tak it in potem lahko je v bistvu warm, lady warm, sem dobro bolj hotel. V slovenščini smo malo slovenščini spol in se za stvar zaradi tega zakomplicira. Zdaj že pančeško tanka, ker se se odločili za gospoda črva, postavili se spolu odločati, da bojo hranili spol iz izhodiščnega besedila, ampak to je pomenil spet spremembo registra, spremembo formalnosti. Vse je zelo tako malo komedijo, tudi je gospa Črvat, pa gospa Črvova, ki imate to svilno obliko primka z ženskega in potem imate pregorod registra. Tako vsi so zelo znižali registra. Kaj pa v bistvu ni tak problem, zato ker je to del grobarja, dialogov, tam ne mora biti tak nizak registra. Tretji primer, ko ga imam tukaj, pa spet en zelo zanimiv primer, do tega točno te spremembe prihajajo predvsem v Cankarjevom prevodu in pa zame zelo presenetljivo v Fischerjevem, ker je vendar le najnovejši, pa sem mislila, da je ta norma že vmes nekaj. Šlo je pa zato, kadar Shakespeare ni izpopolnil verza, to se pravi, ni imel 11 slogov, ali pa ni izpopolnil povedi, se pravi, ni imel vse osnovnih stavčnih členov, jih je potem Cankar dodal. Da je bilo prav. Zaradi tega je Cankarjev prevod 400 verza daljši, kot res veliko daljši, ampak je pa bolj popolno vse. Tukaj se potem tudi vidite na tako mešanje zelo velike spoštljivosti do avtorja, ker Shakespeare je bil že v 19. stoletju zbranjen, zbranjen avtor, samo angleščina in tako. In pa hkrati strategij, ki v bistvu so jih upravljavci uporabljali za prevajanje iz tako imenovanih perifernih književnosti, ki so škike popravili, ker je nekaj se znali, perifernih znal pisati. To je taka hecna mešanica strategije, da je tukaj. No in tukaj imamo en tak primer. V angleščini je bilo on to my lord, ker ni vse skrtnač, če gledamo na povedi, ne, skratensko. In se vsi so neki, kak dodaje, ne, recimo Cankar je naredil poveti z tega, da bil je vas orožil. Malo se je osnovne stavčne člene, potem orožil Kraljevič, je rekel Šupančič, kar je bliže, ne, z izhodiščnemu besedilu. Potem vas od nog do glave prijemk, možda je Šupkaj dodal zraven. Jezik se je dost držal izhodiščnega besedila v večini primera, ali ne. Slogovne spremembe, teh je bilo največ in so bile tudi najbolj zanimive, nekatere zadevajo celotno besedilo, recimo modro v prevodcu Hamleta je veliko manj formalen, karakterizacija drugačne osebe so bolj vloge, njihovi medsebojne vlasti bolj radikalizirane, zelo poseben prevod, zelo viden prevajalce v tem modrovom prevodu, pa seveda Rozmanov tudi, tam je tudi zelo viden prevajalce. Ta prizor sem zbrala, imam dva slajde tega, ker je pač dolg prizor, zato ker je eden od mojih najljubših in zato ker ponazarja več težav, s katerimi so se soočali, recimo eno tikanje pa vikanje. Kot veste, se v angleščini zdaj
tikanje, tako rekoč, ni več, ampak tudi v elizabetinski dobi se ni pokrivala slovenščina in tudi v elizabetinski dobi je bilo zelo odvisno od vsakokratnega konteksta, kaj so rekli, da je. Tako da tukaj so morali preparavci se preprosto odločiti, kaj bo naredili, koliko formalno bodo ljudje med sabo. Najbolj zanimiv pri tem tikanju in vikanju je bil Fischerjev prevod, zato ker je v prvih prizorih se je prevajalec očitno se odločil, da bi sledil angleškemu izhodiščnemu besedilu, če bo tam zdal, je bo ti, če držuje, pa vi, pa ne glede na to, ne glede na vse. Tako da imate zelo formalne odnose, recimo v Polonijo v družini, se brat pa sestri se vika tam med sabo, tam na prvem dejanju. Ampak poznaj drugih, v naslednjih dejanjih je pa opustil to, da potem sledil slovenskim običajem. No, glavno tukaj je nekako tako, da se večinoma Hamlet na začetku vika mamo, ona ga pratika, ker je v skladu s hierarhijo, ker je Hamlet pač sin in princ, ona je pa kraljica pa mati, ki se pravi po hierarhiji više. Potem se pa zakomplicira. Se v okolik se spreta in ste vedno bolj železna in na neki točki, tukaj upozarjam na jezikov prevod, naredi mama nekaj, kar starši včasih naredimo, od bolj pukaj nas otroci ne poslušajo in postanemo bolj formalni do njih. Ali pa, če imamo dvojezično družino, zamenjamo jezik. In jezik v mama naenkrat reče, ste pozabili, kdo sem, da je začela vikati, ali da več mama, da kraljica je to zlobenska kraljica. In če pogledate to, tudi koliko vidite, da je najbolj besni ste jezikova, to je Rozmanova mama. Ko pa govori, že ti sploh veš, kdo sem. V bistvu je isto ponovo, kot jezik. Potem imate pa Cankarja, ki ima pa čisto tako negotovo mamo, ki ne ve, kaj se zdaj tukaj dogaja, kaj me ne poznaš več, če se ti čisto zmeša. Bačka Župančiča je slightly put out, kot bi rekel na mreži, pa se pravi mali ni všeč, kako se dogaja, malo si pozabil, kdo sem, da še dvije retika. Modrova je tudi tako bolj nekako in čisto jasno se ne pozabil. Potem pa da, da ste pozabili bolj tam. Potem isto pišel sam do njegovega, saj tika. Ni mi postala še tako, ni to, ki je zna, da bi ga začela vikati. In to je res prav zaradi teh različnih prevajalskih rešitev in različnih jeznih mam je eden od mojih najljubših prizorov. Vse to je seveda odvisno tudi od uprizoritve. Dramska besedila načelno niso tako v prevodi, kot so potem na modru, ker je še to od drugih sodelavcev v tem prevajalskem in potem uprizoritvenem procesu, da ne bi se lahko marsikaj dobro razmeti. Ampak prav iz teh prevodov so v bistvu iz Jesihovega, pa Župančičevega, pa Rozmanovega so dobile več navodil, kaj ne naredijo, kako ne bodo jezna. Potem, ko recimo pri Cankarju, pa pri Fischerju, pa tudi pri Modru, malo bo pa bolj odvisno od njih, bojo jezne, bojo razmedene, bojo nesrečne, kaj zna. Teda, slogovnih je res zelo veliko. Mislim, njih zelo veliko želeno, ampak je več sprememb slogovnih kot kakšnih drugih. Recimo ena taka je tudi nazivi, kako so se spremenjali. V bistvu, že v Cankarju jih je veliki spada, kot sem prej rekla, zato, da je imel pravno prav zlogov. In tudi poznaj so izpadali, pa tudi vedno bolj tako, vedno bolj so si krčani, nobenih s časem ni več nobenih blagorodij, pa tega, pa veličanstvo, pa visočanstvo, da so znači še bolj tako sploh, čez prav kraj, ne. Tako da so zelo, vedno bolj tako neutralni so te kamere, pa vedno bolj zadržani. In če se potem ogledamo še tale konec, kot vidite, so tudi glede konca nekako niso uspeli streljati, kaj se zgodi. Ali tišina, ali volk, ali sam volk. Tudi imate pa Rozma danes. Tako da jaz se tudi predam. Zdaj prosim še Đurđo Stasoglavec,
o prevodnih slovenščini, no moj bi pa odprli na vse tri referate pogovor. Pravlično, vse v znaku 3, spet sem tretja na vrsti in tudi naslov je rahlo pravlično obarvan. Pod tem naslovom pa pravzaprav postavljam nekaj retoričnih vprašanj o odgovornosti prevodov in prevajalčevi odgovornosti za slovenščino in za prevodno slovenščino, ki preide v sistemsko raven. Slovar slovenskega knjižnega jezika ga prevajati pomensko predeljuje kot izražati, podajati pisano ali govorjeno besedilo enega jezika z jezikovnimi sredstvi drugega jezika in navaja primere rabe, prevajati dramo, roman, prevajati podnaslove v filmu, prevajanje strokovne tekste, prevajati iz enega jezika v drugega, prevajati v slovenščino, prevajati dobesedno, prevajati slovarjem. Samostalnik prevajalec pa opredeljuje kot kdor se klicno ukvarja s prevajanjem in navaja primere rabe, prevajalec je roman dobro prevedel, pogovarjala ste se s pomočjo prevajalca, zaposlil se je kot prevajalec na sodišču, poslovni tehnični prevajalci in tako naprej. Ti dve razlagi, slovarski razlagi, sta skupi, ker sta pač slovarski, zato ne morete celostno zajeti tako širokega pojma in področja, kakršno je prevajanje, še zlasti književno prevajanje, o čemer lahko kompetentno kaj reče. Dan današnji za marsikoga prvi in edini vir informacij, Wikipedija, pa pravi, da je prevajanje proces prenosa pomena iz izvirnega jezika v ciljni jezik, pri čemer gre za prenos jezikovne in kulturne značilnosti v drug jezik. Nekaj tih kulturnih značilnosti smo zdaj slišali. Pri procesu prevajanja se ne sme izgubiti pomen besed, ki v najrazličnejših kulturah, ki je v najrazličnejših kulturah drugače obarvan. Zavedanje kulturnih razlik med izvirnim in ciljnim jezikom je ključno pri delu prevajalca, saj z upoštevanjem le tega postane prevod razumljiv in ustrezen. V monografiji književni prevod, ki ga je uredila Meta Grosman in šel je leta 1997, pa je književni prevod, ne glede na to, ali je zvest posnetek ali prirejena interpretacija, opredeljen kot polustvaritev pomena ali sporočila izvirnega besedila in ima kot takšen status nadomestka izvirnika v jezikovnih skupnostih, ki uporabljajo druge jezike oziroma v njihovih literarnih sistemih. Književni prevod je posebna oblika medkulturnega posredovanja nekega drugega besedila in ima moč, da lahko prenese nekega avtorja in ali njegovo besedilo v drugo kulturo in ga s tem povzdigne nad meje njegovega lastnega jezika in kulture. Tu bi dodala, da lahko gre tudi v obratno smer. Ima tudi to moč, da ga mogoče ne povzdigne, temveč mu naredi, kot domače povedano, krivico z neustreznim prenosom. Ali so poimenovanje, prevod, nadomestek izvirnika, priredba, predelava, prenos, poustvaritev, so pomenke. Se njihova semantična polja prekriva? Ali sta izraza prevajanje v slovenščino in slovenjenje so pomenke? Kaj pomeni v kontekstu prevajanja v slovenščino slovenjenje oziroma posloveniti? Mogoče nam lahko pomagajo odgovoriti naslednje prevodoslovne kategorije. Naprimer, retrospektivni prevod. Takšni, ki pa ustvarjajo jezikovne, slogovne in besedilne značilnosti izvirnega besedila in kulture. Ali prospektivni prevod. Takšni, ki se nagibajo, pa dopustite, ki se prilagajajo leposlovnim, kulturnim in jezikovnim konvencijam ciljnega jezika in kulture. Ali potujitveni prevod, ki ohranjajo razlike izhodiščnega besedila in kulture, ter vzpostavljajo ravnovesje med izhodiščno in ciljno kulturo. Pri slednjih, predvsem, obstaja nevarnost ohranjanja razlik izhodiščnega jezika.
naprimer skladenskih in oblikoslovnih vzorcev, kar lahko povzroči tako imenovane palimpsestne prebode. Verjamem, da ga vsi poznate, v TV reklami za namastno telo lahko slišimo naj jutro naredim dan, make my day, fraza, ki jo je proslavil umazani Harry, se seveda prevede s polepšami dan, tako tudi jutro z namazovno telo sladkosnegom kvečemu polepša dan, ne pa naredi, citiram spletne strani Amebisa, da bo prevod literarni ali neliterarni, ustrezen in sprejemljiv, je treba upoštevati. Jezikovne in zunajjezikovne, besedilne in zunajbesedilne, literarne in znotraj, oprostite, in zunajliterarne, kulturne in zunajkulturne dejavnike, oziroma okoliščine, socialno in funkcijsko zvrstnost, jezikovno mimetičnost, semantična polja in stopnje prevedljivosti. Poimenovanja, naprimer lastna imena, krajevna imena, tako imenovane realije, v prevodnem besedilu ne morejo oziroma ne smejo biti zgolj zamenjena z drugimi oziroma jezikovno drugačnimi, temveč morajo upoštevati semantično polje, ki ga ima posamezno poimenovanje v izvirnem besedilu. Z drugimi besedami, prevodno besedilo mora izhodiščni pomen oziroma pomene v ciljni jezik prenesti tako, da so semantična polja ohranjena. Verjamem, da je to nekaj, kar je jasno in vsi vemo, žal praksa ne kaže tega. Kdaj so upravičeni pomenski in slogovni odmiki? Kdaj prilagajanje ciljnemu kulturnemu okolju in okusu ciljnega bralca? Kakšne so posledice prevajalčevega nerazumevanja izvirnika, besediščne in skladenske neustreznosti, nemotiviranega izpuščanja in ali dodajanja posameznih besed, ali večjih sklopov, interpretativnega prevajanja in nedopustnega spreminjanja pomena izvirnika. Neustrezni napačni prevodi, prevedki, ki so marsikdaj posledica vpliva lažnih prijateljev, tako v literarnem kot v neliterarnem prevodnem sistemu, preidejo v sistemsko rabo in se pravzaprav ne dojemajo več kot napačna raba. Naprimer, v vsakdanjem življenju, stokrat slišite v trgovini, položite vaš nakup na tekoči trak, ali pa preberete v receptu, ali pa gledate na kuharskih oddajah, da morate nekam dodati koruzno moko, pravzaprav bi morali dodati pšenični zdrob, ne, in potem, ko to skuhate, kaj se zgodi. Ali pa, nam ponujajo nekaj, kar vsebuje okusno čokoladno polnjenje, ali pa, na primer, primer naslova romana Miljenka Jerloviča Dvori od Oraka, v slovenščini Dvorci iz Orehovine, ali pa neustrezni prevedki onomatopej živalskih glasov, na primer, kako ne rečem, kako laja pes v slovenščini, ne laja vuf. Potem, na primer, patetičen, poročiti koga, poslanka XY je poročila mlajšega moškega, v pomenu se je poročila z njim. Slike sporočnega potovanja je objavila na socialnih omrežjih, res patetično, da si tako nabira točke pred konvencijo svoje stranke. Stokrat slišite, stokrat je napisano, prešlo je v sistemsko neustrezno pravo. Jaz bi bila zelo srečna, če bi ta omrežja dejansko bila socialna, da bi se bili zelo srečni. Ali pa, naprimer, naslov srbskega filma v izvirniku Montevideo, Bog te video, v prevodu pa Montevideo, Bog te video. Neustrezno, če tudi gre za besedno igro, svet besedna igra ni noben bav, oziroma če lahko parafraziram Jovana Jovanoviča Zmaja, če je besedna igra, ni lev. V čem se slovenščina razlikuje od prevodne slovenščine? Ali je prevodna slovenščina posebna, drugačna slovenščina? Če določujemo literarni sistem nacionalne književnosti in literarni sistem prevodne književnosti, ali lahko ločujemo nacionalno rabo slovenščine in prevodno rabo slovenščine.
Jožica Jožefek v članku, kjer se ukvarja s svetovno književnostjo v gimnazijskih berilih, pravi: v srednji šoli se delež besedil slovenskih klasikov razlikuje po programih. Medtem ko je pouk v srednjem poklicnem izobraževanju